pa ta veja zdaj čisto v redu zgleda. Edin, kar je, da ima tlele tole, ampak to čez par let vas to načeč namotil, ker bo, lejte, tudi ta veja je bila tlele takole, vidite, pa je zdaj čisto v redu. Druga varianta bi pa bila, da dejansko odrežete tle, tukaj bo letos rodil, a vidite, tukaj je taj roden brst. In tukaj je pa in speč brst, a vidite, ta oko, speč brst je. In dejansko iz tega spečega brsta boste pa naslednjo leto na opoganke. Zmeraj, če hočete, ponavad ne režemo na čep, ampak če pa hočemo dobiti novo vejo, pa režemo na čep. Čep je tam od tri, mislim čep, ali pa dejansko štrcel, no. Čep je ponavad, debelejša ki je veja, daljši mora biti. Razumete, zakaj? Zato, da se ta energija prerasporedi na več brstov. Ker če je debelejši, bo bolj odgnov. In če vam odženejo štirje brsti, je čisto drugo, kot pa če vam odžene samem brst. Ker bo tak pogank, oziroma ne bo tak pogank, ampak bo tak pa vši ga bojo napadli. Če pa vi, če pa dejansko na štir brste, a ne, potlej bojo pa, potlej pa se pa naslednji let spet lahko odločate, na kjer brst bote odrezali. Ampak naslednji let bojo na koncu brsti, na koncu enoletnih pogankov že rodni brsti. In ti rodni brsti bojo prevzeli energijo in vi lahko odrežete stran. Razumete? Zmeraj gledajte na to, res je kukor šah. Par potez, par let naprej morate gledati, kaj boste naredili. Tako da to je to. Zdaj tega drevesa namo do konca porezali, ampak bistvo je, se pravim, da ključno je, da, evo, spet, a ne, odpiramo krošnjo na položnejši pogank, čim bolj položnejši pogank. Evo, tukaj je bil lanskret plot, tukaj je bil lanskret plot, tukaj je bil lanskret plot, letos bo pa tle plot. To je najlepše, kar je lahko. A ne, najslabše, če bi bil na vseh plot, letos pa benga ploda. Je pa to sorta topas. Topas je zelo občutljiv na uši. Ena najbolj občutljivih sort. Jaz, kakor ga režem, ja, to je na šipkejši podlagi je, zato vidite, da se takole maje, ta drevo bi dejansko mogel imeti poro cel življenje. No, rečemo, zakaj pa so tele korenice v bistvu zraven pogana, zakaj do tega pride? Kje, a to? Ja, lej, to so zračne korenine, ki so pa to pa zelo pogoste. To so, ne bi to blekalo zračne korenine, to ni nič narobe. Problem je le to, če se vam to razvije v raka. Sam ponovat zračnih korenin se ne, ampak rak zelo podobno zgleda kot tole. In poj, kakšni zamenjujejo te zračne korenine z raka. A veste, to pa si je ena najbolj občutljivih sort na raka. In rak se najbolj dejansko razvija na težkih tleh. Težek so tla, večja verjetnost je za raka. Pa na podlagi 106 ba je, da se tudi rak zelo rad razvija. Zato so to pa velikrat cepijo tudi na posredovalko. Dejansko, da imate najprej podlago, pol imate pa sorto, recimo zlati deli 6, pol imate pa šele na zlati deli 6, poznate zlati deli 6 sorto, cepljene topas. Ampak to je samo tako kot zanimljivo. Kako ste naredili v primeru, če je res rak? Če je odvisen, kje je rak. Zdaj, če je rak na veji, to enostavno lahko tako rešite, da vejo odrežete. Če je pa na deblu, pa če je na večjih mestah, pol pa... Kako to izgleda? Uf, nažalost, mislim, ali pa na srečo. Na srečo vam tle ne moram pokazati, ker Mateja raka na vrtu nima. No. Drgac gleda tako, uleknen je noter, včasih ste celo vid, dejansko se vid stržen noter. Lahko je pa rak tudi v obliki bule. Tist takrat, ki je rak v obliki bule, takrat pomeni, da je drevo nekako nadzira tega raka. Kaj je pa uleknen rak noter, pa pomeni, da je rak nekako močnejši in napreduje in potle tako drevo začne tudi počas podpadati. Pa gobe se notri. Vsaj sem pesem primorskem in pismo, ki so vsaj jabolka so imele tako lepo. Zdaj, če imajo na spodnem delu bulo. Na spodnem delu, pa vsaj so tako imeli, tam je rekel zaradi tega, da v višino ne zrasti. Ja, to je pa cepljen del, mest. To je nekaj druzga. To si bomo tam dol pogledati. Cepljen mest je druga bula, kakor pa če imate vi na deblo bulo. Cepljen mest je ponavad zmeraj tam 10 do 15 cm na tlemi. Lejte, drugač ta drevo je v mreži, vidite? Lejte. Ampak ta mreža bo že čez par let problem, ker se bo zajedla noter. A ne? Tako da zato ta drevo ni odvolukare napaden, ampak... Pa smo rekel, da v mrežo rajši ne, ne? Mislim, z mrežo je tako, a veste? Če jablane na M9 sadite, potem mojte sigurno dati mrežo, ker drugač vam ga bo voluhar pojedel. Steklovin po mojem ne pomaga. Najboljše, če imate podlasto, ki je bliz, ona vam bo vse polovila. Če imate mačka, ki je kaj druga, sam viskas. Če imate kakšnega mačka, ki se zabava z lovljenjem, potem je to v redu. A
Ne, zdaj, če pa nimate, pol so pastil stajajo. Je pa zdaj ena zelo zanimiva stvar, ki sem jo tudi na, dol na Filipinih. Pa je, da se da tudi energetsko narediti, da voluhar tok ni prisoten. S tem nimam še izkušen, tako da vam praktičnih izkušen še ne morem dati, ampak bom pa v to smer tudi malo probo delati. No. Ampak, lejte, bistvo je sadika, kvalitetna sadika, na neprešipki podlagi, se pravi 111, 106 sejanc. Eto, pa če, najboljše pa, če imate mačka ali pa podlasti. Pol pa nimate problema z bruhom. Je pa tako, na takih območjih prisojnih je bolj prisoten, kot kar pa na osojnih. To sem tudi že videl, zato se tudi lahki trese grejejo, tajajo in oni pa začnejo žutko. Toda. Ok, zdaj, če v tem je še kaj, pomoči si bomo šli še dol pogledati pomlajevanje. Sto vejo. Samo tole. Evo, to je to. Ta veja. Ta veja je pa super. Lejte, tukaj gor bo plod. In drug let bo plod, gor se veja sama dol. Lejte. Ja, še eno stvar. Sam še eno stvar, da vam tlele zdaj to povem. Kaj vi, lejte, eni bi tudi to naredil. Ja. Ja, sem to mislil, ja, eni bi tudi to naredil, sam zdaj vam pa takoj dam repliko na to, kaj se bo zgodilo. Vsa ta energija, ki je tlele noter, bo mogla nekam iti. Ker so tukaj 3-4 poganki, bojo dejansko bojo prevzeli to energijo in ne bo novih pogankov tle. Ker če imate vi v bližini tam, ko odrežete poganke, bojo ti poganki prevzeli to energijo. In kaj se vam bo zgodilo? Ta veja se vam bo podaljšala naslednji let, ne za 20 cm, ampak za precej dlje. Ta veja se vam bo bolj podaljšala in naslednji let bo ta veja že v tej veji. Tako je. In ta veja bo v tej veji. Ta veja bo šla tudi dlje. In kaj se bo pa je spet zgodilo? Vi rabite pa tle plec. Zdaj, tlele gor imate plec. Tlele pa hmal na ote imeli več placa. In če vi hočete drevo pelati nižji, morate imeti plec, da ga v te pelali širi. Zato zmeri, ki krajšete lahko, če imate prostor, pa krajšete lahko dejansko, če ni na prebujni podlagi, ker tega boste spet imeli problem in, in vam bo bujno odgajati. Tako da jaz vam krajšanja, takole lepo zastavljene veje, to je po mojem mnenju brez potrebe škoda, ker zdaj tlele gor imate nekaj, pa tle gor navte imeli, nič boste imeli pa to gdel. Pa še kaj se zgodi, ta veja. Kako sem vam gor razlagal. Ta veja bo nadvladala te veje. Čez 2 let ta veja nam imela več nobene svetlobe. In spet zgubljate dol. Zato je bistvo, poglejte si drevesa v naravi. Poglejte si kjerakoli drevesa. Od gore so zmeraj ožje, kot spodaj. Zato, ker je to naravna rast. Človek pa zna pačno rezijo naredi, da so od zgore širše, kot spodaj. In pa od spodaj veje odmirajo. Tudi ko je. Prve veje, ki jih speljujemo na prvi etaži. Ne bojo pod kotem 45 stopinj, ne vodoravne. Zato, ker potle jih lahko tudi malo nižji zastavite, a ne, ker potle jih lahko dejansko, ker vam gre pod kotem 45 gor, pod bolj ostrim kotom, kot je veja, več ima energije, bujnejše raste. Bolj, ki je veja vodoravna, šipkeje raste. In od spodaj si želite, da vse veje rastejo bolj bujno, kot zgore. Zato z leti se lahko zgodi, da vam spodne veje ne raste, če jih imate preveč vodoravno, začnejo odmirati, ker ne rastejo več to, ker je rast koncentrirana gor. A ne, to je en kup enih takih pravil, ker boste z leti, zdaj, ko boste domu prišli, pa ko boste rezali, ko boste pozorni, boste videli, koliko je to pač dejansko, a ne, samo z opazovanjem se da res pri drevesu marsikej, a ne, ugotoviti pa to, da ni spoj preveč oskogledan. A ne, jaz mene, ker so pač na fakulteti naučili, jaz sem se veliko še sam dodatno izobraževal, šel na različne pristope gledati, sprobal to doma, ker najhujše, če v življenju si zapičen v eno stvar, ker pol se umejiš za napredek, ne, in isto je pri jezi, zato tudi kaj včasih probajte kaj novega. Ne, jaz to, sem poprobal s tem prekrešvanjem, sem pa videl, kako se mi dobro umejil. Jaz bi sam vprašala, včeraj sem gledala, pri sosedu je rezal, drevesa so malo starejša. Ja. On je rezal v glavnem tako, da je vse bilo, zgore je bilo vse ravno porezano, ne? In je šlo drevo tako. Ja. Metla prav. Ne metla. Ne, pa sej drugače tako, da vi zmeraj vejo režete, lejte. Ne vejo.
To se pravi, zelo ste dosežen, to je bilo najviš mogoče, to je bilo vse tako prevezen. Vse, a ne, in je v bistvu samo kot dežnik. Kako v dežniku je bil odrezen. Ja. A ne? Ne, se lejte, se če imate vi, se če imate vi, se če imate vi, se lejte, tudi te leveje so vodoravne. Se tle so vodoravne. Vrha ni, vrha ni.